Ovo, fanti, živijo punce. Zdaj je tako obdobje, ne, je fajn, ne, da pridejo kakšne novoletne voščilnice in jaz sem dobil zdaj v dveh dneh dve novoletne voščilnice od policijske postaje Kranj in Ljubljana. In so mi voščili, Kranjčani so mi voščili pred dvem dnem, pred trem dnem so mi voščili vabilo osumljencu, javno spodbujanje sovraštva, nasilja in nestrpnosti po členu 2971 Kazenski zakonik. Na vašem video posnetku na YouTubu z dne 21.9.2017. Rodovni vrtičkar, poglejte si. Bošnjakovič incident. No? Vodopivec me je vabil na sestank, pa me je tako vabil, da je narobe napisal datum, nisem mogel prijeti. Ne? To se pravi, se vidimo na sodišču. No, včeraj so mi pa poslali Ljubljančani voščilnico v obliki 400 evrov. Zato, ker sem oviral tega Bosanca Bošnjakoviča pri oviranju kršitev zakona o zasebnem varovanju. Ne? Plačilni nalog so mi poslali zdaj. 21.9.2017 ob 21.48 uri na naslovu Kolodvorska ulica številka 2 v Ljubljani kršil zakon o osebnem varovanju. S tem, da ste na RTV Slovenija med oddajo referendum 2017, ki je prenašala v živo, niste upoštevali varnostnikov Nove panorame, ki sta vas na zahtevo voditeljice oddaje večkrat pozvala, da zapustite studio. Kar pa niste storili in ste se jima aktivno uprli. Varnostnika sta uporabila ukrep, fizično silo in vas odpeljala iz studia, kjer sta vam ob izhodu iz objekta RTV Slovenija odredila zadržanje do prihoda policije, kar pa niste upoštevali in ste preskočili ograjo na recepciji ter stekli iz objekta. Plačilni nalog pošiljamo po pošti, ker ga na kraju prekrška ni bilo mogoče izdati in vročiti kršitelju. Pripravil rok Pičinin, policist SRI, Ludvik Gomboc, komandir policijske postaje, višji inšpektor, policijski 1. Evo. Se vidi? To je to. Evo, tlele je plačilni nalog, 400 evrov, če to hoče, lahko plača. Se vidi? Dobar. Tle je položnica. Ne nakladamo, fajti, to se dogaja v živo. To je tle v Sloveniji, to se dogaja. A veste, to je pa skranske policijske postaje, ne? To smo že danes snimali. Ne? Zdaj pa tako, ne? Opis dejanskega stanja, ne? Prav tako je bilo zbiranjem obvestil ugotovljeno, da ste svojim aktivnim upiranjem varnostniku Bošnjakoviču Marinku strgali majico in mu rekli: "Spizdi stran!" Zato, ker me je po možganih udaril, ker me je pretres možganov naredil, ja? Branil sem se, boril sem se za življenje. Zaradi opisane kršitve vam na podlagi 4. odstavka 57. člena zakona o prekrških ZP1 v prilogi pošiljamo plačilni nalog. Policist Rok Pičinin. V redu. Tle imamo še opis dejanskega stanja v prilogi. Evo, to še ni konc, ne? Moja prijateljica, ki so hotela imeti skup otroke, so ji pa poslali za 250 evrov plačilni nalog. Tlele so jo ujeli, stacionarni radar, roboti pošiljajo zdaj, ne? Mestno redarstvo Kranj, 250 evrov. Če plačaš takoj, ker nimamo denarja, ker smo na socialni, je 125, ne plačamo nič, ne? Zdaj ne tako, ne? Jaz sem šel na mestno redarstvo Kranj zanič vprašati, da pač, da se da to opomin ali opozorilo, ne? Pač se je mudil ženski. Je šla 56, 3 kazenske točke, pa prekoračila za 11 km, 40 omejitev, ona je šla pa 56, pa 5 dol, zdaj, za 11 km je 250 evrov kazni in polovička 125. Se pravi, so nam dali novoletnih voščilnic polovičke za 325 evrov, to je več kot ena socialna. In od Keneze jaz vzamem, ali bajto boste rubili, ali kaj boste rubili. Zdaj čak, zdaj vam bom plačal, evo, čakajte. Mi da vam zdaj skupaj plačala, bom plačal, čakajte, da vidimo, koliko imamo denarja, evo. A tle so eni računi, no, tokle imamo denarja, lejte, tokle. No, v temu, tam malmu žepku, lej, tle pa je denar, ja, lej, tle, takole pa mi plačamo, lej, evo. A jasno? Banda hudičeva. Nič na te dobre, se vidimo na sodišu. Ajde, dosti je bilo.